Pozdravljeni v 19. epizodi vprašanj in odgovorov, na kakšen način lahko uporabite AIQ pristop za izboljšanje kvalitete življenja, dviganje zavedanja, višanje sposobnosti učinkovitega vpliva na to, kaj se vam dogaja v življenju, ter s tem učinkovito in postopno zmanjšujete kronične težave na različnih področjih v svojem življenju. Tako kot vsakič bom tudi danes odgovarjal na 3 vprašanja, ki ste jih poslali na naš mail, in upam, da vam bodo v pomoč pri razumevanju, kako in kaj. Stara sem 49 let, zadnje čase vas aktivno spremljam na YouTube kanalu in razmišljam o prijavi na spletno delavnico. Kroničnih zdravstvenih težav nimam. Imam pa težave z dihanjem v smislu, da ne morem počasi in globoko vdihniti. Zrak lahko zadržim le nekaj sekund. Ob vdihu sploh ne čutim zraka v sebi. Kot otrok sem imela oslovski kašelj. Pred 20 leti sem doživela travmo, ko smo se prevrnili s čolnom v globoki vodi in sem za nekaj sekund ostala pod čolnom. Pred 10 leti so na rutinskem pregledu ugotovili, da imam majhna pljuča in kalcinacijo v pljučih. Sicer sem drobna in nimam težav s hojo v gore. Zanima me, ali mi metoda AIQ lahko pomaga in na kakšen način, ter kaj so vzroki pri nastali situaciji. V bistvu tukaj vam najbolj pomaga kombiniranje pristopa AIQ dihanja in AIQ odnosov. Zaradi tega, ker je takšno stanje, ki ga opisujete, zelo je običajno stanje pri ljudeh, ki niso smeli v bistvu razviti polnega potenciala, ki niso smeli biti to, kar so, biti spontani, avtentični in ki se niso smeli postaviti za sebe. Na tak način se zaradi tega pritiska ali pa vpliva ali pa zahtev okolice pride najpogosteje do blokade vdiha, se pravi, da oseba ne sme ali ne more, ker ne sme globoko vdihniti in se zavedati svojega potenciala, ki ga imamo najvišjega takrat, kadar imamo polna pljuča zraka, zaradi tega, ker imamo takrat največ možnosti spremeniti kemično energijo, ki jo dobimo skozi hrano in jo imamo v krvi, v življenjsko energijo skozi Krebsov cikel, se pravi, zato potrebujemo pa primerno razmerje kisika in ogljikovega dioksida v tkivih. In zdaj, če oseba ne more globoko vdihniti, se pravi, da ne more razširiti prsnega koša, da ne more potisniti trebušno prepono, da ne more dvigniti mišičen tonus v trebušni preponi in hkrati sprostiti tonus v trebušni mišici, kar je potrebno za globok vdih, ne more do konca odpreti, do konca razširiti prsten koš, predvsem zaradi te funkcije, ker ima trebušna prepona funkcijo, da ko gre dol proti medenici, rine na ven spodnji bočen del prstnega koša in s tem v bistvu omogoči kvalitetno odpiranje spodnje tretjine pljuč. In v spodnji tretjini pljuč je pa v bistvu polovica vseh pljučnih mišičkov in polovica vse krvi, ki jo imamo v pljučih. In zdaj, če hočemo imeti učinkovito produkcijo življenjske energije, ki nam spet potem da potencialno energijo, ki nam da možnost imeti primerno kinetično energijo, s katero potem vplivamo na tisto, kar nas moti, ovira, ogroža in omejuje, potem taka oseba je močna in je sposobna se postaviti zase, sposobna opozoriti zase, sposobna zahtevati primerno vrednost, primeren pomen v določenem okolju in v bistvu po domače, ko jo čevelj žuli, ni tiho. Se pravi, ko nekaj ni v redu, ko je nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje dovolj dolgo in dovolj močno se oglasi in uporabi agresivna čustva v obliki jeze, besa ali protesta,
Seveda lahko tudi, odvisno od situacije, uporabi ljubezen in veselje, da s temi čustvi uredi tisto, kar ni v redu, ali doseže tisto, kar želi, in takrat v bistvu učinkovito uporabi vdihnjeno energijo, vdihnen zrak, ki omogoča, lahko rečemo celo, jo navdihne, da gre urejevati tisto, kar je potrebno urejevati. Seveda obratna situacija pa nastane, kadar to ni dovoljeno, ali ne sme ali ne more, ker bi s tem na različne načine sprožila, ker bi na ta način sprožila različne reakcije v okolju, ki bi bile zanjo negativne, se pravi okolje ali starši, ponovadi tukaj mama ki ima največji odpor, seveda običajno upravičen do agresivnega vedenja. Tista, ki na otrokovo agresivno vedenje, naj si bo jokanje ali nekako sitnarjenje, cendranje, živciranje, teženje, koliko teh izrazov je obilo, na tako vedenje otroka odreagira negativno, se pravi z odporom, z obsojanjem, z kaznovanjem, s krivdo, z užaljenostjo, z ignoriranjem, in seveda otrok ugotovi relativno hitro, sploh ker je to v njegovem interesu, ker je v celoti odvisen od ljubeče povezave z mamo, da ni dobro, da ima poln potencial, ni dobro, da lahko na polno vdihne, ker ima potem lahko preveč življenjske energije, preveč potencialne energije in preveč kinetične energije za čustveno zrelost in stanje v okolici. In seveda tukaj pride do zmanjševanja volumna vdiha, kar pomeni pride do večanja zakrčenosti mišic, ki jih drugače uporabljamo za pomoč ki omogoča izdih. To so predvsem trebušna mišica, ki v bistvu se stisne, ko hočemo izdihniti, zato da pomaga, da vsebina trebušne votline porine gor trebušno prepono in s tem zmanjša pljuča, prsen koš stisne skupaj in zrak porine ven skozi usta ali nos. Potem imate pa še sekundarne dihalne mišice, ki so predvsem mišice, ki obkrožajo prsen koš, in medrebrne mišice, ki se skrčijo in s to krčitvijo v bistvu ustvarijo občutek, da ne moreš vdihniti, kot da ima oseba v bistvu, če tako lahko drugače razložim, zaradi take reakcije okolja in strahu pred nepotrebnimi, neprijetnimi ali nevarnimi odzivi okolice na njihovo spontano, avtentično in upravičeno uporabo agresivnih čustev, še posebej v otroštvu, si otrok sam naredi najprej akuten steznik, se pravi akutno poveča zakrčenost teh mišic in ne more vdihniti, potem pa ko vidi, da tako vedenje, da ta adaptacija dihanja in mišične zakrčenosti pozitivno vpliva na njegovo sprejetost ali pa zmanjša njegovo nesprejetost v tem okolju, se pa taka mišična zakrčenost hitro spremeni v kronično in potem se izgubi sposobnost močnega vdiha oziroma se navadi, da pač ne more močno vdihniti, ali pa ima na bolj močen ali pa bolj globok vdih, tudi po njegovih standardih se njegov podzavesten živčen sistem odzove negativno, zato da začuti močno tesnobo, odpor oziroma dobi iz telesa občutek, da to pa ne delati, ker to ni dobro. Čeprav je lahko ta oseba zdaj že 10, 20, 30, 40 let starejša in niti približno ni več otrok in bi morala znati na polno vdihniti, začutiti, da podpira samo sebe in se postaviti zase ali pa za druge. In z AEQ dihanjem, še posebej, če boste delali z učitelji AEQ dihanja druge stopnje ali pa z učitelji, ki kombinirajo AEQ dihanje in AEQ odnose, boste se naučili, zakaj tako dihanje, tako kot sem zdaj že tudi razložil, in potem šli v kombinacijo učenja, da razumete, na kakšen način čustva in potlačena zadržana čustva in občutki
ki zahtevajo kronične mišične zakrčenosti, vplivajo na vaše dihanje in kako to vaše dihanje potem vpliva na vaše vedenje in kako vaše vedenje potem seveda določa, kakšno imate življenje. In čeprav pišete, da kroničnih zdravstvenih težav nimate, jih v bistvu imate, samo na drugačen način, ker ravno ta pasivnost in nesposobnost, nezmožnost, da bi razvili poln potencial, dobili poln glas, močen glas, takrat, ko ga je treba uporabiti, vas v bistvu drži v stanju zombija po IQ klasifikaciji. In taka oseba ima relativno malo energije in potem tudi v bistvu ne opazi, da ima neke probleme, ker za njih niti nima podlage. Hkrati je pa tudi na veliko področjih v življenju nepotrebno, nemočna. Tako da vsekakor vam priporočam udeležbo za take stvari so najboljš spletni programi, kjer se uči AIQ dihanje pa AIQ odnose. Zdaj naslednjega, ki ga imam jaz, bo 20. maja, ki bo vezan na proučevanje ali pa razlago in učenje potrebnih pristopov, kako zmanjšati izgorelost in kronično utrujenost ali pa preprečiti. In en od načinov, da oseba se drži v kronični utrujenosti ali pa da se vede, kot da je izgorela, je tudi ta, da ne more na polno vdihniti oziroma da dobi alergično reakcijo na poln vdih, ker jo drži v tem, da enostavno se vede kot oseba, ki je nemočna in se s to nemočjo, se na to nemoč toliko navadila, da jo pač sprejme oziroma niti ne opazi več, razen občasno jo še dodatno zmoti. Na tem programu bom učil vse potrebno, da razumete taka stanja in tudi primerne AIQ vaje, pa dihalne vaje, pa dihalne protokole, s katerim boste lahko bolj razumeli, kakšna je vloga vdiha in izdiha in na kakšen način lahko potem postopoma zavestno spremenite tako vedenje in s tem spremenite tudi postopoma vzorec kronične zakrčenosti, kar pomeni, da se začnejo prsni koš odpirati. Pljuča postanejo večja, močnejša, prenesete alergičen odziv telesa na to, da začnete bolj globoko dihati ali pa močneje vdihniti, ker je lahko dostikrat tudi močen, ampak ker ga razumete, veste, za kaj se gre in to date čez, potem se pa v bistvu dihanje bistveno spremeni in se tudi kalcinacije v pljučih začne manjšati, ker tudi namen kalcinacije pljuč je, da zmanjšajo učinkovitost pljuč. Zaradi tega, ker po zakonu časa starejša, ko je oseba, bolj ko je zrela, bolj ko je izkušena, bolj bi morala znati učinkovito uporabljati agresijo in agresivno vedenje in urejati tisto, kar ni v redu, ter postavljati stvari na pravo mesto in jih imeti urejene. In zdaj, če tega ne počne, zaradi takih ali drugačnih razlogov, je pritisk časa, da bi taka postala vedno večji in potem mora v telesu ustvarjati vedno večje probleme ali pa ovire, da se njeno vedenje ne spremeni in da se v bistvu praktično vede enako kot v mladosti ali pa celo v otroštvu na določenih področjih. Drugo vprašanje. Opažam, da se mi vedno bolj kopičijo kronične bolečine, ki me omejujejo pri aktivnostih, ki jih najraje počnem. Obenem pa v zadnjem času opažam izbruhe jeze, ki me prehitijo, še preden se jih ovem, da bi jih preusmerila ali zaustavila. Recimo, glede odgovor na prejšnje vprašanje, se pravi, če bi ta gospa, ki je vprašala to drugo vprašanje, toliko spremenila dihanje, da bi dihala tako kot gospa, ki je vprašala prvo vprašanje, ne bi imela teh težav in bi lahko rekla, hej, jaz sem v redu, nimam nobenih kroničnih problemov, seveda, ker je toliko stisnjeno, da niti ne more imeti izbruhe jeze, ker za tako stanje, ki sem ga zdaj prebral, je osnovni predpogoj, da ima oseba dosti potencialne energije v telesu, ker brez nič ni nič in tukaj velja, da prazen žakelj ne stoji pokonci in zdaj tukaj je potencialne energije dosti, ampak jo gospa na drugačen način zadržuje v sebi, dviguje notranji pritisk in potem vsake toliko časa varnostni ventil na ekonom loncu popusti
in takrat pride izbruh jeze, kjer se ta napetost izrazi na neučinkovit in običajno nekoristen in škodljiv način, potem se zaradi tega notranji pritisk spusti, oseba ima občutek krivde, nezaupanja do sebe in je nekaj časa spet v redu, ker je neučinkovita v reševanju problemov, problemi spet toliko ne nakopičijo, da se notranji pritisk toliko dvigne, da se cikl ponovi vsake toliko časa. Natančno te vzorce prepoznam po materi, katere življenje je zaznamovano s tako čustveno neizpolnjenostjo, nezaupanjem do moža, kot tudi tragično neizživetostjo talentov. Kako naj se lotim težave, ki deluje preko podzavestnih vzorcev. Osnovna stvar je ta, dokler je nekaj podzavestno, ne morete spreminjati, zaradi tega, ker podzavest sama po sebi se ne spreminja. Osnova podzavestnih vzorcev je, da so pač vzorci, ki se ciklično ponavljajo, oziroma vsakič, ko pride do nekega inputa v podzavestne strukture živčnega sistema, te podzavestne strukture na ta vhod določene senzacije, občutkov, čustev, situacij, v kateri se znajdemo, se odzovejo na način, ki je definiran v odvisnih odzivih v nevronskih mrežah, ki jih imate v podzavestnih delih možganov. Torej, osnovni pogoj, da če želite nek podzavesten vzorec spremeniti, je, da ga premaknete iz podzavesti v zavest, kar pomeni, da se ga začnete zavedati, ker edino zavestni del našega živčnega sistema, se pravi neokorteks in čelni reženj, so sposobni analitičnega razmišljanja, kreativnosti, abstraktnosti, tega, da v bistvu razmišlja o tem, kakšni so bili te vzorci, kaj se je dogajalo v preteklosti, kaj se dogaja v sedanjosti in kakšno bi lahko imeli predvideno prihodnost, česar podzavestni deli živčnega sistema pač ne delajo. In edino zavestni del našega uma lahko te vzorce spremeni na zavestni ravni in jih potem, ko jih dovolj dolgo ali dovoljkrat zavestno drugače izvedemo in so rezultati naše zavestne intervencije boljši, kot če jih izvajamo podzavestno, se potem spremenijo tudi na podzavestni ravni. Seveda traja nekaj časa in ne gre drugače kot z dejanji. Zdaj, glavna luknja ali pa težava tukaj pa je, da ne morete se nečesa, kar je v podzavesti, zavedati, če ne povečate stika s telesom. Se pravi, raven senzorno-motorne amnezije, senzorno-motorne odtujenosti in s tem, kakšno raven senzorno-motorne iluzije imate, definira, katerih podzavestnih vzorcev se ne zavedate, čeprav vam škodujejo ali pa vam koristijo, in bi bilo mogoče dobro, če bi se jih zavedali, da bi jih lahko bolj učinkovito uporabljali ter s tem zavestno spreminjali podzavesten operacijski sistem, da bi bil primerno usklajen z sedanjim stanjem, z okoljem, načinom življenja in odnosi, v katerih ste trenutno, na podoben način, ko vsake toliko časa morate nadgraditi operacijski sistem na računalniku ali pa na telefonu, če želite, da računalnik in telefon delujeta optimalno in da imate največ od njega. Seveda zdaj sam razmišljati o podzavestnih vzorcih ali pa jih poskušati čutiti ali pa še hujš, da prepustite nekom drugem, da jih z določenimi pristopi poskuša spremeniti na mesto vas, je v bistvu zelo neučinkovito delo, ki običajno nudi neke kratkoročne spremembe, ki so večinoma grejo bolj na placebo ali pa na vpliv verjamem, kot pa da se dejansko spremenijo, zaradi tega, ker če ne spremenimo povezave zavest-telo in jo ne dvignemo na toliko višjo raven, da naš zavesten vpliv na telesne mišične kontrakcije, vsaj v določenih okoliščinah, recimo med tem, ko izvajate vajo ali pa ko imate dovolj časa, ko imate dovolj energije, je večji od vašega podzavestnega vpliva na vaše mišične kontrakcije, ne morete sploh v bistvu ozavestiti tega, na kakšen način se
telesno odzivate v določenih okoliščinah in torej lahko samo teoretično razmišljate o svojih podzavestnih vzorcih, v praksi jih pa ne začutite in če jih ne začutite, jih pa tudi težko spreminjate oziroma jih ne morete spreminjati. Zato tudi namen AEQ pristopa ta, da skozi kombinacijo razlage in vaj, ki se jih učite pri učiteljnih AEQ metode v živo, toliko povečate, se toliko upate ali pa si toliko dovolite ali pa zmorete povečati stik s svojim telesom, kljub temu, da bolj ko povečujete stik zavesti in telesa, več potlačenih stvari, ki jih imate v telesu, prihaja na površino in je zato ta proces za ljudi lahko zelo zahteven, ampak v bistvu na drug način se ne da nekaj podzavestnega prestaviti v zavest in potem zavestno spreminjati, če ne dvigujete senzorne povezave med mišicami in zavestjo, ker če ne dvignete te povezave, pa tudi ne morete dvigniti povečati motornega vpliva na mišične kontrakcije, se pravi, morate zmanjšati tudi motorno odtujenost ali pa motorno amnezijo, da lahko toliko spremenite živčno-mišično povezavo znotraj vašega telesa, da opazite nekaj, kar je bilo prej podzavestno in da imate potem dovolj visok zavesten vpliv na tisto, da lahko izvedete določeno dejanje drugače, kot je v podzavesti definirano kot normalno ali običajna reakcija, ter s tem postopoma spreminjate svoje življenje v drugačno. In tukaj ta prehuda jeza ali pa neučinkovito izražanje jeze dejansko zahteva, da greste v proces dvigovanja celostne čustvene zrelosti, ki vam omogoča, da dvignete svojo čustveno zrelost, celostno čustveno zrelost nad tisto dovolj visoko, nad celostno čustveno zrelost, ki jo je imela ali ima vaša mati, ker ste pač v otroštvu prenesli ta podzavestni vzorce, ki jih imate v podzavesti, kako se odzivati v določenih situacijah od nje. Torej ne morete imeti višje od nje, razen če greste po določenih postopkih v to, da čustva, ki jih je ona morala potlačiti, kljub temu, da je bila čustveno neizpolnjena, da je imela nezaupanje do moža, tragično neizživetost talentov. To so se stvari, ki človeka zelo motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo in bi mogel na nje odreagirati skozi uporabo agresivnih čustev, ki je dovolj učinkovita, da trajno in učinkovito uredi problem in potem ni več čustveno neizpolnjen, zaupa možu in lahko lahko uporabi svoje talente, ki jih ima, ker dejansko živi v okolju, ki ga pri tem primerno podpira. In seveda ona je to imela dosti bolj močno potlačeno očitno kot vi, kar je običajno pri odnosu mati-hči ali pa prenosu teh odvisnih vzorcev iz matere na hčer običajno. Danes je tudi recimo družbeno okolje, družba in klima taka, da ženska jeza, ženski bes, ženski gnev, prezir se veliko bolj lahko izraža, je manj ovir, manj sramote, manj čudnih pogledov, kaj pa je z njo narobe, kako se pa to vede, kaj si pa misli, da je. In seveda se vi danes lahko drugače vedete kot vaša mati, pa ne pride do obsojanja bližnje in širše okolice, tako kot je bilo v preteklosti, zaradi tega je to pri vas lahko bolj izrazito. Ampak rešitev za to obstaja in deluje in jo je pač potrebno uporabiti, seveda ni pa enostavna, je enostavna, ni pa lahka, niti hitra, ker dvig celostne čustvene zrelosti je proces, ki zahteva svoj čas, predvsem zaradi tega, ker se podzavest enostavno ne da na boljš spreminjati na hiter, ampak proces mora biti dovolj počasen, postopen, ampak konsistenten. In to se najbolj učite na spletnih programih ali pa potem tudi na individualni obravnavi, če je in ko je
potrebna. Še tretje, zanima me, kakšna je razlaga po AEQ metodi za istospolnost. Zdaj, osnova AEQ metode je, da gledamo na vse, kar se dogaja skozi princip učinkovitosti. Neučinkovitosti, ker če nekaj deluje učinkovito, potem je to vzdržno, lahko nadaljuje pot skozi čas. Če pa če nek sistem, delovanje nekega sistema ni dovolj učinkovito, pride pa do tega, da čas vedno bolj pritiska in evolucija, razvoj okolja, v katerem ta sistem deluje, gre zaradi pritiska in vpliva časa naprej. Seveda, in zdaj, če sistem ne evolvira in ne izboljšuje svojo učinkovitost, je vedno bolj ogrožen in pride do vedno večje verjetnosti, da bo končal na smetišču zgodovine oziroma da ga bo evolucija pojedla in bo izumrl. Zdaj, ena od definicij ali pa od pogojev za dovolj visoko učinkovitost pa je, da sta struktura in funkcija usklajeni, ker edino primerna funkcija strukture omogoča učinkovitost oziroma da je struktura taka, kot jo zahteva določena funkcija, je omogoča, da nekaj deluje dovolj učinkovito. In iz tega pogleda AEQ vidi moškega in žensko kot dva soodvisna sistema, kjer je eden boljši v teh določenih stvareh, drug v drugih stvareh, narejena in evolucijsko sta pa sestavljena tako, da se medsebojno dopolnjujeta in da skozi primeren odnos, ki je spet odvisen od njune čustvene zrelosti, ustvarita potrebne pogoje za nadaljevanje človeške vrste, kar pomeni zato, da sta lahko otroka. Ženska zato rabi svoje reproduktivne organe, moški svoje. Potrebujete tudi primerno urejen odnos, da lahko ustvarita dovolj visoko medsebojno povezanost in v njej ustvarita dovolj visoko učinkovitost reševanja problemov, da lahko potem v bistvu ustvarita novo bitje, otroka, ki je na začetku popolnoma neobogljen in v bistvu prvih par let, oziroma rab v bistvu leto dni, da sploh shodi, s tem, da tudi ko shodi, je dejansko nemočen sam po sebi in za razliko recimo, ne vem, od večine drugih živali, ki se že takoj po tem, ko se skotijo ali pa izvalijo, so lahko recimo že deloma poskrbijo za svoj obstoj, lahko pobegnejo pred določeno nevarnostjo, se skrijejo, je otrok dolg časa popolnoma nemočen, zaradi tega je tudi potrebno, da se ustvari med partnerjema primeren odnos, da sta dovolj povezana, da sta dovolj skupaj in da znata dovolj dobro ustvariti medsebojni odnos, kjer učinkovito rešujeta probleme, zaradi tega, da imata pol lahko otroka, ki je prvih nekaj let popolnoma nemočen in nezmožen reševati probleme. Torej mora nekdo drug delati namesto njega. In tukaj je potem ta učinkovit odnos tisti, ki določa, da lahko pride do nadaljevanja vrste, ker je pa eden od dveh osnovnih zakonov ali pa pogojev, ki jih evolucija postavlja pred vsako bitje. Prvi je, da preživi, drugo pa je, da se razmnožuje, ker na tak način lahko določeno življenje obstaja in se nadaljuje. In na ta način skozi otroka v bistvu vsak od nas del sebe, v bistvu delu sebe nudi začasno nesmrtnost, kar pomeni, da v svojem otroku ima vsak od nas pol sebe, pol partnerke ali pa partnerja in na ta način v bistvu podaljšuje svoje življenje in s tem v bistvu nadaljuje življenje celotne človeške vrste. Iz tega sledi, da istospolna
usmerjenost krši ali pa ne spoštuje, ne omogoča nadaljevanje vrste, zaradi tega, ker dva moška ali pa dve ženske ne moreta ustvariti potrebno okolje, da pride do reprodukcije, in na ta način kaže, da je takšna vrsta odnosa neučinkovita. In potem se vedno gremo spraševati, zakaj je prišlo do take neučinkovitosti, kaj je v preteklosti vplivalo na to osebo, da je normalno funkcijo spremenila v funkcijo, ki ni v skladu z evolucijskimi ali pa zahtevami, in potem se vedno izkaže, da je ta oseba živela ali pa nastala v odnosih in je živela v okolju, ki niso bili dovolj urejeni, ki niso v bistvu omogočali, da bi otrok se razvil v skladu z svojo strukturo, svojim spolom, svojo funkcijo, in potem pride do tega, da enostavno je odpor do določenega vedenja, ki je v skladu s strukturo in funkcijo, toliko velik, da oseba raje, da je bolj učinkovita v življenju z partnerjem istega spola, kot v življenju s partnerjem nasprotnega spola. In iz dosedanjih izkušenj dela z osebami, ki so istospolno usmerjene, se je še vedno pokazalo, da je bil odnos med očetom in mamo te osebe, ko je bila še otrok, dovolj nefunkcionalen, in okolje, v katerem je živel, dovolj toksično, da v bistvu je razvil neučinkovit odnos in odpor do oseb nasprotnega spola, kar se tiče partnerskega odnosa, in da vzorci vedenja, obnašanja in pa partnerskih odnosov do osebe nasprotnega spola so bili takšni, da je bil odpor do tega večji kot od pritiska časa, ki zahteva, da si pač, ko si v določeni starosti, najdeš primernega partnerja nasprotnega spola in z njim v bistvu ustvariš kopijo samega sebe in njega, da v bistvu nadaljuješ vrsto. Tako da to bi bilo, kar bi povedal o tem, kar se pogleda AEQ metode tiče na istospolno usmerjenost. Toliko za danes. Hvala za poslušanje oziroma za proučevanje tega, kar povem, in upam, da vam bo to koristilo in vam bo to uporabno pri nadaljevanju svojega razvoja in po razumevanju, kakšna je funkcija primerne čustvene zrelosti in učinkovitosti pri izboljševanju življenja oziroma zmanjševanju neželenih kroničnih stanj. Če vam je tak način spoznavanja AEQ pristopa koristen, se prijavite na AEQ kanal, pa se vidimo spet naslednji četrtek. Hvala lepa in lahko noč.